z razlago, mislim, da snemamo. Bom, evo, tako. No, torej, začetek snovi, a ne, skladni je dejansko povezan s stavčnimi členi, to je stvar, ki jo vsi kolikor tok poznate. Malo težji so mogoče deli stavčnih členov, ne, čemur se reče tudi drugače prilastki. To čist niha od naloge do naloge. Če vam lahko povem, kako pač pol to zgleda, ko imate pred sabo maturitetne naloge, kdaj piše označi stavčne člene, pomeni samo, kdaj dejansko največkrat je imenuj stavčne člene. To pomeni, niti ni treba počrtati, samo povedati, kaj je oseba, kaj je povedek, kaj je mogoče prislovno določilo. Kdaj piše počrtaj. Tam tudi dejansko se na maturi ne zahteva, da spodaj daste recimo številko sklona pri predmetu, ampak to vam vsem priporočam, več bom o tem povedal v četrtem letniku, ker kdaj ste na kupu dva predmeta, ne veste, in pol, če ne veste, da eden je recimo iz s tretjim sklonom, eden je s četrtim sklonom, zna biti to problem. Tako da vam vsem še priporočam, da daste spodaj številke in recimo dostikrat na maturi, če piše počrtava, ni treba imenovati, da je neki PDV, PDN, torej pri prislovnih določilih. Ni pa narobe, da to naredite. Sam toliko se zavedajte, kadar pa piše stavčne člene in njihove dele, pa pomeni, da morate poskrbeti tudi za tiste pikice. Čisto enostavno. Če tega ne, ni tako. Tako smo imeli tudi mi vaje, ker se mi zdi fair, da veste, kaj je treba delati, kaj ne. Ne? Torej, prilastek ni stavčni člen, ne, ampak je, kot že tlene, čisto na prvi strani piše del stavčnega člena. Ne. Nekateri stavčni členi, nekateri osebki predmeti, tudi pristojna določila, no, več, imajo tele prilastke, če se iz več besed, kater pa tudi ne. Ne, so tista pravila, ne, če imate, ne vem, profesor Matjaž Zaplotnik, kaj tukaj bi bil jedro, kaj bi bil prilastek, pa če imate ime pa priimek, pri ženski, kateri je neujemalni, kateri je ujemalni, tako. No, ta, ne, zadeva z vprašalnicami najbrž ni težka, no, čeprav kdaj najdem napake, da se kdo dejansko ne zna vprašati, ne, to je enostavno nek smisel jezika, ki vam pomaga določati, da ločite kdaj prvi pa četrti sklon, čeprav mogoče sta pri nekaterih besedah moškega spola enaka. Ne? Recimo, avto je zunaj, kdo li kaj avto, lahko pa rečem, gledam avto, pa rečem, gledam koga li kaj in je to kar naenkrat predmet. Čeprav je v obeh primerih avto napisan kot avto. Ne? Pa vidite, da enkrat je avto prvi sklon, kdo li kaj, enkrat je pa avto, koga li kaj avto. Ne? Torej, problem so skloni, ki imajo enake končnice, ne, oziroma to, da je v prvi moški sklanjatvi za nežive stvari, torej za predmete, rastline tudi, četrti sklon identičen prvemu, torej nima končnice. Torej, podčrtava z eno črto za osebek, to izmeri v imenovalniku. Ne. Vam ni treba se obadati s temi stvarmi, s katerimi se kdaj mučijo gimnazijci, da je redko kdaj osebek v sklonu, ki ni imenovalnik. Ne. Primeri, tipka, ne vem, vode zmanjkuje in ta vode bi mogel biti po enih interpretacijah tudi vršilec, oziroma nosilec stanja. Ne? Ampak za vas velja zmeraj prvi sklon, ne? Če poznate sklone, je to osebek. Torej, vidite, tle si morate biti pač toliko domači z oblikoslovjem, stvarjo, ki je v tretjem let, ki je bila v drugem letniku, da prepoznate vprašalnice, seveda od 1 do 6. To ni težko, je pa pomembno. Tako. Potem povedak, to je stvar, ki jo najprej počrtate, s tem si lahko marsikatero stvar olajšate. Predmet smo rekli, a ne, običajno se piše številko, lahko tudi daste okrajšavo sklona, torej ROD, DAJ, TOŽ, po želji. Tako. No, pa pa pristojna določila, ki smo pa takoj videli, da jih je pa še nekoliko več, vsaj še namena dopustitve in pogoja, ne? Ampak so to redka, da jih recimo ta bolj osnovnošolska tabela ne zajame. Tako. Skratka, poiščemo, smo rekli, res pri zapletenih povedih je to pomembno najprej povedak, potem osebek in ne ga pričakovati zmeraj levo od povedka, kdaj je tudi na koncu,
ko bomo se pripravljali za matur, boste videli takih primerov kar nekaj. Predmet, če je seveda notri in kdaj ga ni, ni nujno, ne? In pa seveda pristojna določila, ki jih je, kot smo rekli, več vrst, čeprav vsa mogoče zmeri niso v vsaki tabeli. Ne? Tukaj imate najbolj tipične vprašalnice. Zdaj, ta dopustitev je res, a ne, kljub po pozorilu nadaljuje s klepetanjem. V enih starih slovnicah so je tako nerodno dali, veste, kar pristojnemu učilu vzroka, ne? Ampak ne vprašamo se, zakaj, ampak kljub čemu. Tako da ta dopustitev je res en svoj, svoje vrste pristojnega določila. Tako, ne? Tukaj smo še potem skozi ta pravila in že to, če dobro zdaj res natrenirate, vam bo marsikatero zadevo, isto tudi pol pri podredjih, pri kakšnih odvisnikih, znalo rešiti. Nekajti te stavčni členi, kot veste, so pol tudi temelj za odvisnike, zato smo mi nismo takoj s podredji začeli z neko tabelo, ampak smo jih izpeljevali iz enostavčnih povedi. Ne? Torej, zmenimo se stavčne člene, določimo, kadar imamo enostavčno povedi, čisto enostavno. Kadar je notri en povedek, je neka ena glagolska oblika, nekajti stavek so, tako trdi teorija jezikoslovna, ne? Dejansko besede, veste, ki so nekako nametane okrog glagola, okrog povedka. Zdaj, včasih so trdili, da mora biti to nujno glagol v neki osebni glagolski obliki, torej neki v smislu jaz sem ali pa ti greš ali pa mi delamo ali pa nekaj podobnega, ne? Torej, da lahko določimo osebo. So, to ni čisto zares, zato ker kdaj je glagol lahko tudi v neosebni obliki, enostavno, kadar je to nekaj neko stanje, nek vremenski pojav tipa dežuje, sneži, ali pa nekaj podobnega. Ne? No tako, torej, pravila, enostavčna poved, en povedek in en osebek. Osebek je lahko zelo dolg, ampak je res samo en. Ne smete, če počrtate osebek, vsake besede ločeno počrtati. A ne? To je napaka. Osebek je eden, ima pa, če je več besed, seveda prilastke. A ne? Lahko je izražen v povedku in v teh primerih ni samostojen stavčni člen, to je ta dvojka, da pač kdaj enostavno osebka kot stavčnega člena ni. Ne? Zdaj, kdaj marsikatera učiteljica je rekla, da ne smem reči, da osebka ni, kajti to pomeni, da imam napako, da je pač skrit v povedku. Skratka, ni samostojen stavčni člen, to je najbolj diplomatska rešitev. Če pogledate tale primer v oklepaju, bratu so včeraj ponudili službo, vidite, ta beseda, ki bi bila počrtana z eno črto, so pač oni, kajti so ponudili, vidite, iz znanja glagola, ne, da so to pač tretja oseba množine preteklih. Ne, torej, sam glagol v slovanskih jezikih kdaj vsebuje podatek o osebi, vse zato pa imamo spreganje. Tako kot rečemo ljubim te, je ta osebek prva oseba ednine, ne, torej jaz te ljubim in ni potrebe, da bi rekel jaz, kajti že besedica ljubim vsebuje noter podatek o tem. Prva oseba ednine sedanjik. Ne? Tega recimo jeziki, večinoma germanski jeziki, paromanski jeziki nimajo. Tam je zahtevano zraven dati osebek. Ne? Kajti seveda pri angleščini love velja za me, velja za te, velja za kdaj množino in tako naprej. In je seveda treba dati spredaj ta I. Ne? V slovenščini tega ni treba. In to pomeni, to pravilo dve pove. Čisto enostavno, vsak to dejansko uporablja, ne? Ve, tudi če ne zna jezikoslovno razmišljati o tem, da pač kdaj oseba, ki je skrit v povedku in ni samostojen stavčni člen. Trojka je tudi pomembna, veliko število besed. Enostavno je to pomen, da so te stavčni členi zloženi, da imamo nekaj, kar je prilastek. Ne? In to je res ena od nalog, ki jo obravnavamo tudi ravno kar v četrtih letnikih, ker so to pisali polo za neko poskusno maturo. Lani, ne, govori o neki fotoreporterki, ki je slikala po Iranu in po Afganistanu, ne, je pri založbi Sanja izšla, kdo li kaj je šel, njena knjiga Afganistan, neobičajne življenje. Ne. Naloga v maturi je bila v tej
povedi v tem stavku, v tej enostavčni povedi, počrtaj osebe, kar ne treba je bilo počrtati seveda pet besed, kajti Afganistan, neobičajno življenje je naslov, knjiga je itak jedro, ne, to, kar je pol na desni, bi bil nek prilastek, niti ne ujemalni, pa še njena knjiga, njena seveda kot z pridevnika, ne, oziroma pridevniški zaimek. Torej, kar pet besed, vmes je še to dvopičje, kar kjer ga bega, pač enostavno imate tukaj vse skupaj, kdo ali kaj je šel, njena knjiga Afganistan, neobičajno življenje. Zakompliciran primer, zato ker so te tri zadnje tri besede, Afganistan, neobičajno življenje, pač naslov knjige, ne, naslovi so lahko daj dolgi, lahko bi bilo še pet besed zraven, pa vejca, pa ne vem, oklepaj in tako naprej, ampak sklanja deluje tako. Ne. Oseba, ki je na desni, to marsikoga zbega, in pa drug razlog, oseba, ki ima neobičajno število besed. Sam to dvoje naredi, to nalogo, težko, da je, ne vem, če je polovica dijakov rešila pravilno, pa v resnici, če veste, kako se je treba vprašati, pa da morate združevati stavčne člene, naloga precej lahka. Ne, o tem smo se res dosti pogovarjali v šoli, jaz se res pripravljam že zdaj, ker dejansko imate samo dobro leto do mature, ne, kjer so res, res taki primeri in zato ne vem, zakaj ne bi že zdaj vključili kakšnega primera, ki je pač povezan z tem, kar je del zaključka vašega izobraževanja. Ne. Potem spet naslednja težka zadeva pri štirki, ne, no, dejansko ni težka, ampak če je kdo površen, se to zmeraj izkaže kot napaka, ne, tudi to je pogosto v maturitetnih polah, da je povedek lahko razbit na dva dela, torej ne, da sta dva povedka, v enostavčni povedi je en povedek, ampak se vmes urine ali pristojno določilo ali pa predmet in ta predmet je kdaj lahko tudi takle kratek zaimek. Ne. Povedala mi je resnico, povedala, seveda povedek, mi predmet v tretjem sklonu in pa resnico, spet predmet v četrtem sklonu. Zato se kdaj splača te številke pisati spodaj, da vam je mečkom bolj jasno. Se teoretično bi bila tudi dva predmeta v četrtem sklonu, ampak to je tako nenavadno, da bi bila na ločenih mestih v stavku, da se to skoraj takega primera ne najde. Ne? Rekel smo, pri slovnih določil pa predmetov je lahko več dejansko, tudi po 3-4, spoh različnih sorta, ne, lahko bi imeli tudi predmet v petem sklonu, pa v drugem sklonu, pa lahko bi imeli pristojno določilo ob sebi, ne, istočasno kraja, časa, vzroka, dopustitve, ampak to, če bi res namerno iskali take primere, ne. Tako. No, šesto pravilo govori o teh poziciji, o tem smo že prej nekaj povedali, ne bom zdaj ponavljal. Človenščina ima tako imeno členito po aktualnosti, včasih so dijaki to znanje nekako prinesli iz osnovne šole, zdaj danes, kjer koli vprašam, nihče več ne ve, kaj to pomeni. Prvič slišijo za to za ta izraz, pa pomeni enostavno to, da stvar, podatek, ki je v stavku bistven, ki ga hočemo postaviti v ospredje, ga ne bomo postavili na začetek, ampak na konec. Ne, to je povezano čisto psihologijo govora, da kdaj ljudje ne sledijo, zapomnijo se pa tisto na koncu. Tudi pri daljšem predavanju, ne, kot je kakšno dvourni pouk slovenščine, v resnici, če ste pozorni, zapomnite tisto, kar je na začetku, pa tisto, kar je na koncu, a ne, tisto vmes pa kar nekako zbledi, a ne, kar seveda pomeni, da moram jaz psihološko vas pripraviti na to, da imate občutek, da je čim več časa začetek ure, pa čim več časa koncu ure, vmes pa kar preskočimo z mečkano heca, ne, tako si seveda stvari bolj zapomnite. Torej, tle so primeri, kako se pomen povedi, a ne, čeprav so te tri povedi dejansko, ne, pardon, štiri povedi, identične, dejansko niso sopomenke, ne, kajti naša šola ima jutri kulturni dan, pomeni kulturni, ne športni. Naša šola ima kulturni dan jutri, pomeni jutri, ne pa naslednji teden, kot je bilo najprej napačno sporočeno. Ne. Ta tretji bi bil bolj stilni, a ne, recimo naša šola jutri kulturni dan ima, se pravi tisto, ne, športni dan bo.
ne pa kot eni pravijo, da ne. In pa naša šola, če to na koncu pomeni, ne, samo naša šola, ne pa mogoče še tri druge, kot je bilo najprej mišljeno, da bomo skupaj v neki dvorani. Ne. No, sedmo pravilo pomeni to, da enostavno, če ste v dvomu, a je nekaj predmet ali je nekaj pristojno določilo, mora imeti pristojno določilo predmet, kajti če ne, pristojno določil sploh ne bi bilo. Ne? Ravno ta sem pri prijatelju mi je kdaj kar slab občutek imam, ker nekdo počrta to kot predmet in da seveda spodaj peti sklon, kajti to res je, beseda prijatelj je v obliki pri kom ali pri čem sem. Ampak tole počrtati z dvema črtama, pa dati spodaj pet, skladensko ni pravilno, zato ker mora imeti prednost vprašalnica kje pa je seveda vprašalnica za PDK. In to je kar pomembno si zapomniti. Ne? Kajti pravno, če to bi dopustili, da je lahko, tako bi bilo tudi grem na morje, dejansko grem na koga ali kaj, bi bil to predmet, v četrtem sklonu pa seveda nikakor ni. Je besedica morje, tle v četrtem sklonu, tega ne zanikamo oblikoslovno, ne? Ampak seveda je to PDK spet. Ne? Tako bi potem seveda kar izginila pristojna določila in tega pa to pa ni smiselno. Ne? Zato razumite, vprašanje sestavčnega člena mora biti kar se da enostavno. Ne? In seveda se je lažje vprašati, kam in kje, namesto pri kom ali pri čem sem, ali pa na koga ali kaj odpotujem, ali pa se odpravljam, ali pa grem. To je povezano s tem pravilom. Ne? In pa potem, to je pa že povezano s tem, kar smo imeli potem v priredjih, vse stavče člene razen povedka lahko razširimo v stavke, kar pomeni, da iz eno stavče povedi, kjer so stavče členi, je nepomembni, nastane, se razvije nekako, ne napihne, tudi bolj slikovito rečeno, dvostavčno poved z odvisnikom. Stavče člen, ki se razširi, ki se transformira, postane odvisnik. In zato oseba postane osebko odvisnik, a ne? Predmet postane predmetni odvisnik, PDČ časovni, PDK krajevni, pristojno določilo dopustitve seveda dopustni odvisnik. Zato je dobro, da imate vse tista pristojna določila ob sebi, da je stavčnih členov toliko, kot je seveda odvisnikov. In spolujem, vam je zadosti znati samo stavčne člene, ker takoj veste, da pri odvisniku je stvar enaka. Imamo enako vprašalnico, in samo sprememba je, da imamo vejco in da imamo daljšo poved. Ne, kajti dvostavčne povedi, podredja, ne, obsegajo več besed kot samo enostavčna poved. Torej, opiši okoliščine srečanja je pomensko popolnoma enako kot to, opiši, v kakšnih okoliščinah se je pač nekaj zgodilo, se je zgodilo srečanje ali pa se je odvilo srečanje ali pa v kakšnih okoliščinah smo se srečali ali pa nekaj podobnega. Oboje je predmet. Ne? In čeprav tole v kakšnih okoliščinah, isto ni nobena logična vezniška beseda, ne? Če razumete, iz česa je ta dvostavčna poved izšla, boste takoj videli, da je tole predmetni odvisnik, ker je seveda vprašalnica vezana na opiši koga ali kaj. In to je predmetni odvisnik. Torej, če kdaj ne veste, ne, kakšen odvisnik je, če se ne znajdete po telih vezniških besedah, ki kdaj pri predmetu res so zelo nenavadne, take, da niso nikjer v nobeni tabeli. Ne? Ni, dejansko ni jezikoslovca, ki bi znal narediti čisto vse možne vezniške besede, s katerimi se začnejo recimo osebko, predmetno, predmetni pa prilastko odvisnik. Enostavno naredite kontraproces, torej to sem vam parkrat povedal, da iz te povedi naredite nazaj enostavčno poved, opiši okoliščine srečanja in potem seveda določite stavčne člene. Ne? In vi vidite, da je tole opiši koga ali kaj. In da je torej to, ker je okoliščine srečanja predmet, je to iz česar, kar je daljša, ne? V kakšnih okoliščinah se je zgodilo srečanje, predmetni odvisnik. Dobimo se po pouku, ker je po pouku PDČ, vprašam se seveda kdaj, je potem tole, ne, kar je razširjeno, kar je
kar je izpeljano, časovni odvisnik. Tudi če mogoče kdo ne ve, da je ko praviloma časovni, vezniška beseda za časovni odvisnik. Časovni odvisnik, tako. Rekel smo, ne, potem ko, takrat ko, ali pa samo ko, to je čisto identično. Ta potem nič ne, mogoče mečkano stilno bolj pojasni zadevo, ampak ni nujen. Nikoli ni treba reči takrat ko, ali pa potem ko. Je dosti zmeraj, da rečete samo ko, ali pa mogoče kadar. Tudi to je v redu vezniška beseda. No, tako, ne, torej tale osma alineja je res taka pomembna, da razumete, kaj so odvisniki in s tem res veliko naredite, ker pola, ne, če nekako odvisnike obvladate na tak način, da jih znate izpeljevati iz stavčnih členov, bo potem samo priredja bodo težka. Kajti priredja, čeprav jih je manj, so pa komplicirane zaradi tega, ker enostavno se po njih ne moramo vprašati, ne moramo jih izpeljevati, ne moramo jim spreminjati vrstnega reda in tako naprej. Ne? Tukaj potem se preberte še sami res, ne? Čeprav ste to verjetno že, kljub vsemu še enkrat, kaj seveda sploh je stavek pa poved, ker to vas bodo neprestano spraševali vsi. Ko boste imeli eni enkrat mečkano višjo izobrazbo, ker te enim ljudem še zdaj ni jasno, pa so, ne vem, tudi toliko stari kot jaz. Se enostavno pravi, da tega v šoli se niso učili. Poved je širši pojem od stavka, poved je vse, kar se začenja z veliko začetnico in piko, tudi take, take kratke vzdihi, vzkliki, neki čudni mini komentari kot oh, Miha, halo, pojdi, ole, ole, au, a ne, ojoj in tako naprej. Lahko pa so res dolge po cele odstavke. A ne. V kakšnem baroku, v kakšnem Pokačovem dekameronu iz pozne renesanse, tam so povedi, ki so izjemno razvejane. A ne. Nobena, ki smo mi obravnavali, ni toliko obsežna kot kakšna v kakšni baročni literaturi. Stavek je pa, smo videli, zmeraj neka šablona, ena matrica, vzorec, če hočete, besed, ki so nametane okrog enega glagola in podarke enega glagola. Tudi je lahko zelo dolga, ne, če imate res ogromno prilastko, ampak dejansko stavek narediti dolgo, ga boste nekako izumetničili. Ne. Med tega pa povedi jim, lahko zmeraj dodajate neke pastavke, pristavke, polstavke, kup odvisnikov, lahko te odvisnike kopičite z nekimi ini in tako naprej. Ne. Tiste povedi so pol res dolge. Se spomnite tiste povedi tipa obljubil je, je vejca, da. Pol pa kolikor lahko ta oseba naklada, toliko odvisnikov bo. Ne. In vsi so predmetni odvisniki, koga ali kaj je obljubil. Da se bo vrnil, da jih bo zasnubil, da jih bo naredil otroka, da se bo sta poročila, da bo zgradil hišo, da bo končal šolo, da bo zaslužil veliko denarja, da jih bo, ne vem, priskrbil vikend na morju in tako naprej. To je tak tip povedi, ki se lahko ne neha, ne, ker ljudje smo navajeni obljubljati da veliko, ne, ampak mogoče malo manj narediti. Torej, stavek so besede zbrane okrog glagolske oblike, največ kot osebne, obstajajo tudi neosebne, to smo že prej povedali, le eno glagolsko oblika je, ne, ki dobi vlogo povedka, ampak kako je glagolska oblika, veste, tudi če imate modalni glagol, ne vem, moram se učiti, a ne, to se dejansko moram in pa učiti, ampak vem, da so to dva glagola, ampak oblika v obliki skladnje je ena, a ne, tako. A pa ne vem, pozabil je prinesti knjigo. Pozabil je prinesti se smatra kot skupaj nek povedek. Čeprav je noter sta dva glagola. To hočem povedati, da glagol pa glagolska oblika je mogoče mečkano nerodno. Ne? To smo enkrat na hitro omenili v šoli. Tako da ta glagolska oblika pomeni pač neka zveza glagolov, no? Tako, ki dobi vlogo povedka. Ne? Zato ga seveda najprej poiščemo. Vsi stavki so torej tudi povedi, ampak vsaka poved pa ni nujno stavek, ker imamo neke polstavke, vzklike in tako naprej. Ne? Recimo, dežuje je primer stavka, ki je iz ene same besede in seveda to tudi poved. Ne? Ni pa vsaka poved ob enem stavek, kajti povedi so tudi take
zanimive stvari, kot ne, av, seveda, tako naprej. Ne? Tole je lepše narejeno v tej tabeli. Če res tole dobro pogledate in res razumete, kaj kaj pomeni, ste naredili veliko, no, za tale konec aprila. Ne? Torej, eno stavčno poved, ena glagolska oblika, poiščemo stavče člene in je s tem konec. Pri več stavčni pa zmeri moramo pogledati, kjeri so te stavki. Najprej, koliko jih je, štetje stavkov, tudi to vam kdaj mogoče ne dela težav, ker veste, da so eni urinjeni, pa je vejc več, torej sta dve, kdaj v priredju ni vejce in to je zmeraj problem. Ne? Ne smete se zanašati na ločila, to sem vam parkrat nekako kar zabičal, ampak morate biti pozorni na to, da najdete te glagole. Ne? In pa potem določimo razmerja. Podredje, en je glaven, drugi so odvisni. Priredje je pa tist, ki smo delali, kar smo delali v Z strukturo kot nek plus. Enakovredni stavki, mogoče je težje. Ne? Kdaj so, veste, v priredju tudi podredno, tudi odvisniki, ne? Kar pomeni, da imamo dejansko nekako v sebi obe razmerja. Ne? Hočem povedati, če imamo primer glavnega stavka, ki dobi dva odvisnika, ki sta med sabo povezana s v priredju z in. A ne? Je to dejansko podredje na ravni prvega stavka, tega le, ne, kaj ga zmeraj takole izpostavimo, medtem ko pa je to priredje znotraj dveh odvisnikov. A ne? Torej, ta dva sta v podrednem razmerju glede na tega le, ki je nek glaven stavek, dominanten, sta pa med sabo v priredju. A ne? Zato je tako razmerje oboje. A ne? In ravno take naloge boste dobili tisti, ki imate še skladnjo za pisati, ne, v naslednjem testu. Ne, ali v enki samo kakšen primer, no, v dvojki pa kar. Torej, da dejansko boste imeli nekaj povedi z dvema, tremi, štirimi stavki, ne, boste mogli pogledati, a je nekaj, eno so nekovredni stavki, kot recimo psu je dal hrano, a je ta ni hotel jesti, a je protivno priredje, ne, zato je verjetno bolan, ne, zato smo rekli, da je posledica in mora k zdravniku, recimo, ne, štiri je veliki esi, to poznate, ne, to, ta primer smo imeli v, pri, v tem, ne, medtem ko pa v podredju, ne, bi pa lahko imeli tisto, ne, zupal jim je, da se je preselil v mesto, kjer je dobil službo, ki mu je priskrbel njegov dolgoletni prijatelj. Ne? To so pa res samo podredje, kajti nikjer ni nobenega plusa, zato so te ostali stavki od njega odvisni. Ne? In tole je dejansko težje kot tole. Tale del je, če gremo še eno stopnjo naprej, veliko težje za razumeti kot tole, ker smo rekli, da lahko poljubno nizamo obljube. A ne? Bla, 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 lahko dodajemo zraven. Tukaj je zdaj strnjeno še drugačno razmerje, te sem se res napisal po svoje, ker noben učbenik tega nima ravno tako podrobno opisanega, je pa stvar zelo pomembna. Zdaj, če hočete, ne, lahko si pomagate tudi z učbenikom, ki ga imate iz šolskega sklada, ampak tam ravno te bistvene stvari so malo preveč po, na hitro obdelane. A ne? Tle je res, če hočete ovladati zadeve, je dobro imeti ta gradiva, ki jih imate v obliki PDF-ja. Ne? Tako. Torej, enostavčna poved je enostavno samo stavek. Kot smo že rekli, v njej poiščemo stavčne člene, bolj zanimive so povedi, ki imajo po več stavkov, to so več stavčne povedi, seveda, ne, kot ime pove, ni omejitve, koliko jih je, je pa od pet naprej že težko slediti, čisto enostavno. Pa ne samo poslušalcem, tudi tvorcu besedila. Ne. Stavčni členi nas ne zanimajo, ne. Čeprav imate kdaj v delovnem zvezku pravila, ne, neke naloge, da je treba občrtavati stavčne člene, tudi če imate podredje, tega nikori, na poklicni maturi se to ne zahteva. Ne. Zanimajo nas, kot smo rekli, razmerja, ki jih imajo te stavki znotraj povedi, enakovredno priredje, priredno zložena poved. A ne, pogostejša, nekako bolj ponujena v jeziku, pa so podredno zložene povedi, podredja, kjer pa je en glaven, drugi samo podredni. To je to, kar smo zgorej, kar zgorej piše v razpredelnici. Ne samo tukaj imate v obliki povedi narejeno.
In seveda odvisni stavek je lahko tudi odvisnik, ne, pač jezikoslovni izraz. Hočem povedati, da podredje je to, oboje skupaj, ne, podredje je razmerje. Če bi vam imel za nalogo, ne, poišči v, ne vem, nekem besedilu take sorte podredja, bi mogli označiti oboje, glavni stavek in odvisnik, kajti podredje je zveza glavnega in njemu podrejenih odvisnih stavkov. Tek pa, če imate nalogo, obkroži samo odvisnik, morate pa seveda obkrožiti samo tole. Ne. Odvisnik je samo en stavek, podredje pa zveza vsaj dveh stavkov, tako kot piše tukaj le, ne? Razmerje več stavkov, tako. In tukaj imate napisano, če se priredje pa podredje razlikujejo, no, to smo mi tudi skupaj že naredili, ne? Seveda pa je treba zmeraj posebej omeniti tudi prilastkov odvisnik, to pomeni, da je to edini odvisnik, ki ni iz stavčnega člena, ki ni iz stavčnega člena, ampak iz dela stavčnega člena, ta mora stati ob besedi, na katero se navezuje, ne, torej ne moramo mu spreminjati zaporedja, medtem ko pa pri večini, ne, čisto pri vseh, no, podredjih lahko poljubno spreminjamo zaporedje glavnega in odvisnega stavka. Ker sneži, vejica pouk odpade, ali pa pouk odpade, vejica, ker sneži. Ali pa tale primer tukaj iz osebkovega odvisnika. Kdor najde ključ, vejca, dobi nagrado, ali pa nagrado dobi vejca, kdor najde ključ. Ne? Čisto vseeno je, kaj je najprej odvisni, pa potem glavni, je najprej glavni ali pa odvisni. Kdaj moramo kakšen besedni red zamenjati. Ne? Kdor najde ključ, dobi nagrado, ali pa nagrado dobi, kdor najde ključ. Noben ne bi rekel, dobi nagrado, vejca, kdor najde ključ. Ampak večinoma niti to ni potrebno. Ne? Pa kdaj je treba kakšen zaimek dodati pri kakšnem osebkovem, ampak ni pravilo še zmeraj velja. Ne? Zaporedje se lahko spreminja. Izjema je prilastek odvisnik. Ne? Ker je prilastek je ob jedru in zato mora biti tudi prilastek odvisnik ob besedi, na katero se navezuje. To je, drugače se to ne da definirati. Ne? Tako, no, še tele pretvorbe, pa bomo šli pa res še malo na strukture, ker vem, da je to najtežje, a ne, čisto vsega ne bomo pogledali, ampak tele pretvorbe so res tako, mislim, da so logično narejene, a ne, da je pač to najditelj ključe je seveda osebek in zato je tukaj le osebko odvisnik. Zdaj, kdaj bi kdo, imate v starih priročnikih, ne, vas to ne bega, tudi to počrtano z eno črto, kaj ti eni mislijo, da se more odvisniki počrtavati na enak način, kot se njihovi stavčni členi. No, ampak to potrebe potem jaz ne vidim in na maturi tudi se to ne zahteva, da bi mogel zdaj še v podredjih počrtavati stvari. Priznal je svojo zmoto, priznal je, da se je motil. Tale primer tukaj le, ne, je verjetno še zmeraj za marsikoga nelogičen, ker ne znate izhajati iz enostavčne povedi, poišči rojstni kraj Simona Jenka in seveda poišči koga ali kaj. A ne? Če bi tole poved na levi strani delali, bi seveda večina od vas to označila kot predmet v četrtem sklonu. Ampak potem, ko se tole razširi v dvostavčno poved, v podredje, pa kar mislite, da je to krajevni odvisnik. A ne? Ni. A ne? Ni. Kje je vprašalnica za krajevni odvisnik. Veste, tale je, kje so zgradili parkirišče. Tole je, a ne? Odgovor je kjer, ne kje. Tole je seveda predmetni odvisnik. Predmetni, a ne? Kaj izvira iz predmeta v četrtem sklonu. Nekako mislite, ker gledate vsebinsko, ne pa sklanjsko, da je kje se je rodil Simon Jenko, ker seveda iščemo kraj, kje se je rodil, da je to predmet, da je to krajevni odvisnik. Ne, a ne? Gre za podatek. V atlasu poišči koga ali kaj. Poišči mi rojstni kraj Simona Jenka. Ne, to je predmet in zato je to predmetni odvisnik, ne pa krajevni. To je zmeraj znova naletimo na en tak primer in bo to neka, in to neka mina za vas, no, nek tak past. Pa to sploh ni past, pravim. Ne. Če ne znate, če ne veste, da je to koga ali kaj, strnite nazaj, ne, naredite kontrapretvorbo v enostavčno poved, počrtajte stavčne člene, sem garantiran, da tle ne bi dal pristojnega določila kraja, ampak
predmet v četrtem slonu, to vam hočem povedati. Ne? In zato je to predmetni odvisnik. No, ta je bil, mislim, da tudi v testu in niste se vsi dobro odrezali pri tem. Ne? No, pol je prisotno določilo vzroka, ne? Vidite, ta zaradi je res tipičen in zaradi gre seveda v care. Tako kot je kakšen na ali pa ob ali pa pri, gre v kjer. Tako. Tudi tale ob v smislu, v kontekstu časa gre na ko ali pa tudi kadar, tudi to bi bilo čisto dojemljivo. Ne? Skratka, tako se ene besede, eni predlogi, eni vezniki, no, niti ne, ja, tako predlogi se hitro povežejo z nekimi vezniki, ne? Kajti ob je predlog, kadar ali pa ko je pa seveda veznik, v tem primeru časovni veznik. Načinovni odvisnik, ne, ne da bi, tale ne da ali pa ne da bi, taka tipična oblika več besed, ki imajo funkcijo enega veznika. Nalogo sem rešil brez napake, nalogo sem rešil vejca, ne da bi naredil napako. Ne. Pol je še pogoj, ob, vidite, tle tudi uvaja ne kraj, ne čas, ampak pogoj, ne, v katerem primeru, ne, če plačate. Lahko bi bilo tle tudi v primeru, da plačate, v primeru, da, ampak to se odsvetuje. Kljub učenju sem dobil enko, čeprav ali pa kljub temu, da, a ne, sem dobil enko. Torej, kljub temu, da ali pa v primeru, da so te vezniške besede, ki se odsvetujejo. Tako. No, pol pa, ko smo imeli prilastek, smo šli še na prilastek odvisnik, to mislim, da je zelo logično narejeno, ampak takrat ste že, takrat smo bili res najbolj v pouku nadaljavo, pa je mogoče komu tole mečkano ušlo, je pa kar pomembno, lejte, a ne, kratki stavki, iz enostavni stavki imajo samo eno besedo za en stavčni člen, to pomeni, da so taki stavčni členi goli, ne, ali brez, brez prilastkov, tako, enostavni oziroma goli. Kdaj se uporablja izraz goli, kakorkoli to mogoče malo za koga čuden izraz, enostavno nimajo ni česar, da bi se zakrili, ne vem, zakaj bi drugače rekli, da je stavčni člen gol. Ne. Pijem čaj, mama kuha kosilo, družina gleda skoke. Ne. To so taki kratki, zelo osnovnošolski stavki. Takoj pa, ko tem besedam, ne, dodamo, ali levo ali pa desno, nekaj dodatnih informacij, se dejansko skladansko poved ne spremeni, kajti tudi če reče moja dobra mama Ana Novak, je to še zmeraj osebek, tole na sredi bo še zmeraj povedek in tole na desni bo predmet, ne, seveda v četrtem sklonu, se ne, da bi bilo treba to povedati. Kajti mama kuha kosilo je narejeno iz tega, mama osebek, kosilo predmet v četrtem sklonu. Ne? In kot vidite, to, kar smo dodali levo ali pa desno od tega, temu rečemo enostavno prilastki. Enostavno so to neke dodatne informacije. Kako pa vem, kaj jedro? Jedro, ne, to spet manjka v vseh učbenikih, kar jih poznam, je zmeraj ena beseda. Ne? Jedro je tole, mama. Pa jedro je kosilo. In tisto je bi bil ta, ne? Pijem čaj, pijem topo med in čaj z limono. Čaj je jedro. Tukaj, ki ga imamo narejeno. Ne? Res, ker dijaki to pozabljajo, pol vidim, da eni mislijo, da je jedro metin čaj. Ne? Metin je pridevnik, ne? In kot pridevnik je to levi, ujemalni, pridevniški prilastek. Ne? Sej vem, da se vam zdi pomembno, da je to metin čaj, ne pa kamilični, ampak čaj je ena beseda, ne? In jedro je ena beseda. Torej, to, kot bi to pravilno označili, je to, da damo to v take ograjce, kot smo to delali. Eni ste mogoče navajeni tudi, da to obkrožite, to prepuščam vam, jaz delam take ograjce, a ne? Da se ločijo beseda, ki je jedro, in to je res samo ena beseda, to je bistveno pri tem, in pa stvari, ki so levo pa desno dodane. Pol, ko imate to narejeno, je stvar samo še skladanska, ne? Da so to, kar so na levi strani, levi ujemalni pridevniški prilastki, to so najpogostejši, dejansko so to seveda pridevniki, ne? Nedeljski, moja, dobra, ne vem kaj še vse, levi ujemalni pridevniški prilastki, ne? LUPP. Mogoče niste jih tako označevali v osnovni šoli, ampak to je najbolj pravilna, dejansko zahtevano znanje, no, ki ga imamo. To, kar je na desni, je pa običajno desni
Zdaj je ujemalnik, zdaj pa ne ujemalnik. Tale bo ujemalnik, zato ker se Ana sklanja, ne? Desni ujemalnik, pridevniški prilastek. Je pa res, da ima tale DUPP znotraj še DN, ne DUPP, DUSP, pardon. DUSP. Znotraj še seveda dve, ker so dve besedi, še desni neujemalni samostalniški prilastek. Nekaj ti pa bi rekel, da je pa to mama jedro, pa je pa tole prilastek znotraj prilastka, ampak tega vam na srečo ni treba vedeti. Ne? To pol sploh zakomplicira zadevo naprej. In isto bi bilo tole na desni strani tega kosila, desni neujemalni samostalniški prilastek. Kako vem, kdaj je ujemalni, kdaj neujemalni? Enostavno besedno zvezo sklanjajte. Ne? Mama Ana. Mame Ane, mami Ani, mamo Ano. Ne, vidite, da tale Ana, ki je pomembna zadeva tega desnega prilastka, se ujema, ker se oboje istočasno sklanja, torej se oboje spreminja istočasno. Ne? Zato je to ujemalni samostalniški prilastek. Samostalnik pa zato, ker so imena enostavno tudi samostalniške besede. Spet znanje iz drugega letnika. Kako pa vem, da je tale s pečenko in juho zrezanci, tole na drugem primeru, da je pa to neujemalni prilastek, torej DNSP, enostavno zaradi tega, ker če to stvar, to veste, da je v četrtem sklonu, ne postavim v katerikoli drugi sklon, recimo, s čim sem zadovoljen, z nedeljskim kosilom s pečenko in juho zrezanci, ali pa ne vem, ostal sem brez kosila s pečenko in juho in rezanci, vidite, da se ta stvar, ki je DNSP, ne pregiba, ne spreminja skupaj z jedrom, ki je kosilo. Ne? Kosilo s pečenko in juho je, kosila s pečenko in juho ni, kosilu s pečenko in juho dam še nekaj, ne? In pa, ne vem, s kosilom s pečenko in juho sem zadovoljen. Zmeraj imamo enake končnice, ne? To je nekako fiksno. In zato je to DNSP. Na enak način bi lahko pogledali še tale družina gleda skoke, a ne, tole, kar je na levi, vsa srečna družina, kar smo dali levo družine, je LUPP, kar je pa desno, Novak je pa v tem primeru DNSP, zato ker primek se ne spreminja. Spet, preverite sami, družina Novak je, družine Novak ni, družini Novak. A ne, ta Novak je Novak, zato je neujemalni. In isto bi bil tlele v planici DNSP, ker se pač ne spreminja. Smučarski pa levi ujemalni pridevniški. To so nekako najpogostejši vrsti, levi ujemalni, desni neujemalni, samostalniški, tudi desni ujemalni samostalniški, pa še kakšen levi neujemalni, ki pa niti ne spada v, niti ni vezan na slovenski jezik, no je bolj vpliv nekih tujk. Tako, a ne. Obenili smo se, pogovarjali smo se tudi o tem, da če imate smučarske skoke v planici, bi vsak razumel, da skoki so v planici, Novakovi pa gledajo to verjetno po televiziji, ali pa pač pod nekem prenosu, kakorkoli je to pač tehnično izvedljivo, da ker je to seveda prilastek, ne, prilastek je vezan na skoke. Če bi hotel podariti, da so šli oni tja v planico fizično, ne, z avtom, z navijaškimi rekvizitvi, bi tale v planici ne bil več tukajle. To bi bil potem samostojni stavčni člen, imenovan pristojno določilo kraja, ne, in bi verjetno to zvenelo, vsa družina Novak v planici gleda smučarske skoke, a ne? Ali pa smučarske skoke gleda družina Novak v planici, ali pa nekaj podobnega. Skratka, ne bi bilo to več ob besedici skoki, kajti na tak način, kot to je, ker je to prilastek, razumemo, da skoki so v planici, družina Novak pa ne. Če bi hotel podati, da so oni, bi mogli zamenjati poved. To je zanimivo slovenske skladnje. Ne moramo vseh detajlov, vseh informacij na enak način pojasniti, da je treba vrstni red spremeniti. No tako, ne? Taki so torej vrsti prilastkov, jedro lahko samo ena beseda, to je na naslednji strani razloženo, mislim, da je tale razlaga tako zelo zelo razumljiva. Ne. Tukaj imate res več vrst prilastkov in teli prilastki so seveda potem pomembni za, tudi za prilastko odvisnik.
Ne? Torej, L, UPP, D, NSP, tipa izpit za avto, skoki v planici, solata z radičem, recimo, in tako naprej, in pa zveze ženskega imena priimka, zato ker se pri ženskah priimki ne sklanjajo. Ne? Ana Novak, Ane Novak, Ani Novak. Moški imen, zveze imenih priimkov so pa desni ujemalni samostalniški prilastki. Ne? In tudi, kadar imate zvezo poklica ali pa neke funkcije, pa priimka, recimo, ne vem, zdravnik Novak ali pa stric Skopušnik ali pa nekaj podobnega, kokoš velikanka, to je zgodba, ki jo verjetno poznate, ali pa pujsa Pepa, je ta zadeva, ki je manj konkretna, ki ni ime, jedro. To je zanimivo, ne? Pujsa Pepa ni Pepa jedro, ampak je pujsa. To je to pač pujsa, ki je ime Pepa. Na tak način morate to gledati. Ne? Da je to pa profesor, ki se piše zaplotnik, recimo. Zato je zaplotnik prilastek, profesor pa jedro. Na tak način je to narejeno, čeprav mogoče ni zmeraj logično. Ne? To je neka skladenska logika, ki jo morate usvojiti. Ne? Kit glavač, ne? Kit vrste glavač. Ali pa kača vrste naočarka. Ne? Tako. Torej, manj splošna zadeva je jedro, ali pa naziv pred priimkom ne, je jedro, ali pa pujsa ne, kot živalca, kot lik, ki se imenuje Pepa na tak način. Ne? Isto dedek Mraz. No, tako, vidite, ne? Torej, DNSP pa DUSP so mogoče malo za kdaj za razumeti, mečkam biti pazljivi. Ne, kajti neujemalni so taki, ki so fiksni, se ne spreminjajo, medtem ko pa ujemalni se seveda sklanjajo. Ne, tako. No, pa so pa še teli L, N, S, P, ki smo rekli, da so bolj neravno prijetni v slovenščini. Ne, čeprav jih je izjemno veliko se sreča. Ne, tako. Recimo PCT pogoja. Ne, to je pogoj tipa PCT. Ne, pa ne vem, tuš klub. To ni slovensko klub strank tuša ali pa tuševih nakupovalcev pa nekaj podobnega bi bilo to, ne? Ali pa ne vem, koncert rock glasbe recimo in pa tako naprej. Ne? No tako, film, o katerem ste pripovedali, že na sporedu, to sta dve vejci, ampak je še zmeri dvostavčna poved, o tem smo se pogovarjali in tukaj smo že dejansko pri e-strukturi, ne? Da je tale film dejansko polovica glavnega stavka, o katerem sem ti pripovedoval prilastko odvisnik, potem pa moramo da takoj tole, levo, torej dodatno ograjco ali poševnico, no, da potem dodamo še drug del glavnega stavka. Torej, čeprav je ta glavni stavek tako čudno razbit, da imamo na začetku samo eno besedo, je dejansko skladensko gledano na polovici. Ne? Ta odvisni stavek je urinjen v glavni stavek. Glavni stavek je torej, film je že na sporedu. Sej v tem, da veste, drugem testu verjetno prav velike struktur ne bo, sej tudi v prvem jih ni bilo, ampak bodo recimo naloge tipa v tej povedi počrte glavni stavek. A razumete, da je vaša naloga, da počrtate film in pa je že na sporedu. Ne? Tale je že na sporedu, vem, da bi marsikatero od vas počrtala čist pogumno, kajti veste, da to, a ne, ta, da je to stavek, ki nima vezniške besede, ampak pozabili bi pa na tale film. To je, hočem povedati, da brez tega niste označili celega stavka, ne, kajti urinjanje in to pomeni, da je levo pa desno od vejc glavni stavek. Film je že na sporedu. To je glavni stavek. Ne samo je že na sporedu. To niti ni polnopomenski stavek. Na to bote pozorni, ne, ko kaj delamo. Zdaj, če razumete res leve ujemalne pa desne neujemalne, to je ta temelj tega, ne, to je ta osnovni minimalni standard, no, če hočete, pol boste razumeli tudi te pretvorbe, ne, lesena hiša, hiša iz lesa. Enostavno smo lesena dali samo na desno stran in s tem smo spremenili levi prilastek, ki je ujemalni pridevniški, v desnega, ki je neujemalni samostalniški. In to je prikladno zato, ker je enostavno potem tale prilastek, seveda je to pikice, ne, del osebka, sam tele, kar so pikice, razširili v odvisnik in zato smo seveda naredili prilastkov odvisnik.
In to mora biti pa še zmeraj v kontekstu zgornje povedi, zato je ta pri lasku odvisnik urinjen stavek. Urinjen pa poznamo potem, da ima dve vejci. Ne? Torej, poved je dvostavčna in vmes ima pri lasku odvisnik, ki ima funkcijo urinjenega stavka. Sej, redko kdaj je kakšen drug odvisnik urinjen. Mogoče bi našel ki predmetni odvisnik, ampak dvomem. No, dejansko je pri lasku odvisnik s tem, ker mora biti ob besedici hiša, ne? Je, kot smo že prej malo razlagali, ne? Je tudi tale obvezno tukajle. Mi tegale, ki je narejena iz lesa, ne smemo spreminjati levo pa desno. Ne moramo reči, hiša je zgorela, vejca, ki je iz lesa. To skladansko ni prav, to bi bilo mogoče pesniško dopustno. Nikakor pa ne skladansko, ne? Torej v običajnem govoru. Ali pa ne vem, ki je narejena iz lesa, vejca, hiša je zgorela. Prepovedano je tako delati. Ne? Pri lasku odvisnih, že prej smo rekli, mora stati ob besedi, na katero se nanaša, kajti taka je funkcija tudi pri laske, iz katerega smo pri lasku odvisnik izpeljali. Tudi ta iz lesa mora biti ob tele hiši, kajti hiša je jedro, iz lesa je pa pri lasku. In enako imate to pri obliki sto let starega gospoda, ne? Ali pa avto se je pokvaril včeraj kupljeni. Potem smo omenili, no, ampak tega v testu ni bilo, mogoče bo zdaj samo kakšen primer ali pa dva, tale polstavek. Torej, to je nekaj, kar je dejansko okrajšan pri lasku odvisnik, ampak tega bo res minimalno. No, mogoče lahko preživite tudi brez polstavka, to čisto javno povem. Enostavno vidite, da spremenimo tale pri lasku odvisnik, še zmeraj pa ohranimo bistvo in takoj pol to neka čudna poved s polstavkom. Avto, vejca, kupljen včeraj, vejca se je pokvarila. Ne? Ohranimo vejce iz tele povedi pod B, torej dvostavčne povedi, glavnega in odvisnega stavka, urinjenega stavka, vendar izpustimo, ki sem ga. Enostavno je samo kupljen. Ali pa govori sem z gospodom starim 100 let. Ne? To je lepše se sliši, kot ki je star 100 let. Pomeni enako in to je polstavek. No in potem smo prišli do te tabele, da ne bomo predolgi in pa potem do priredi. Ne? Ampak danes ne bomo to pogledali priredja, to vem, da jih dejansko poznate, imate tudi dodatno tabelo, ne, lahko vam tudi naložim še semle v to ekipo, če vam je lažje. Gre bolj za to, kar je bilo pri skladnji drugi del, za katerega težko, to so ta skladenska razmerja, ko je treba vzročno podredje dati v pojasnevalno ali pa tudi v posledično. Tega je polno na maturi. Ne? In res kakšen primer je bil, če niste imeli toliko znanja podredi pa priredi, za vas verjetno tudi mečkano pretežek. Ne? Torej, pozen si pohiti dve enostavčni povedi, se potem spremenita v ker si pozen pohiti, to je najbolj logično, ne? Kajti tale pozen si postane seveda odvisnik, pohiti pa postane tukaj glavni stavek. Dobili smo dvostavčno poved z vzročnim odvisnikom, ker je to najbolj naravno, ker si sledi po zaporedju, ki je v prvi stopnji. Nič pa ne prepričuje, da ne obrnemo teh dveh stvari, levo pa desno. Ne? Zato postane pohiti vejca, ker si pozen. Podredje z vzročnim odvisnikom, kjer je tale ker na desni strani. To je primerno zato, ker pri takelem zaporedju, ki je tukaj na desni strani, ki sem ga zdaj počrtil z rumeno, oziroma označil z rumeno, potem pride tretja stopnja, ko se ker spremeni v saj. To je pa potem že pojasnevalno priredje. Dejansko je pojasnevalno priredje pomensko čisto enako vzročnemu odvisniku. Ne? Kdaj je ta saj bil v enih starih razpredelnicah, veste, kar kot vzročno priredje. No? Ampak s tem vas ne bom begal, zato ker vzročnega priredja v novih skladnjah ni več. Ne? Pa imamo pojasnevalno. Ker gre v saj. Ne? In s tem smo ne samo spremenili podredje v priredje, spremenili smo tudi, ampak skoraj se ne čuti razlike iz vzroka, ne? Zakaj pohiti, ker si posel, ne? Je tale pojasnilo. Ja,
saj si pozen, ne? Saj postane neko pojasnilo, zakaj moram hiteti. Če zmeri dejansko vprašanje, zakaj. Ne? Kot smo rekli pri priredjih, več ne smemo obračati stvari, v drugi stopni vidite, da mi to dovoljeno, ker si pozen pohiti, pohiti, ker si pozen. Tukaj v priredju pa mora biti zaporedje točno tako, ne? Kajti ta stavek je nekakšen, smo rekli, osnovni stavek, ki mu potem sledi nek dopolnilni stavek. No, to so neki izrazi, ki jih sicer ni treba poznati. Ne smemo reči, saj si pozen, vejca pohiti, to vam hočem povedati. Ne? To je prepovedano. Pohiti, vejca, saj si pozen. In pa potem, ne? To je pa zmeraj pomembno, ko imamo to obliko s pojasnevalnim, je treba dati tole sem in saj nadomestimo za to. Najlažje se res zapomnite, da posledica je pa zmeraj za to. To pojasnevalno je mogoče malo težje razumeti, ker je neka umestna stopnja, ne, med vzrokom in posledicom, ampak če drugo pa četrto stopnjo razumete, bo stvar čisto v redu stekla. Ne. Vzrok je zakaj in tam je ker. Skratka, vzrok za to, da moram pohiteti, je, da sem pozen. Zato rečem pohiti, ker si pozen. Ne. Ali pa ne vem, pouk odpade, vejca, ker je preveč okuženih. A ne? Torej, vpraša se po vzroku, zakaj pouk odpade, vzrok je, odgovor je, ker je preveč okuženih. In ko to drugo stopnjo spremenim v posledico, iz vzroka naredim posledico, moram s tistim, kar sledi ker, s tistim začeti. A ne? Torej, pohiti, ker si pozen, se začne z pozen si, zato pohiti. Tlep se pa ne sprašujem več o vzroku, ni zakaj, ampak rečem, kaj posledica tega. A ne? Posledica tega, da sem pozan, je, da moram pohiteti. A ne? In isto bi bila oblika, pouk odpade vejca, ker je preveč okuženih, se spremeni s tem, da moram dati preveč okuženih na začetek povedi. Torej bi to posledično priredje se slišalo, preveč okuženih vejca, zato pouk odpade. In vi tiste primere iz pol smo gledali, žal so kdaj taki, da to vzrok posledica ni najbolj nedvoumno jasno. Ne? Zato sem vas toliko upozarjal, pisal sem te puščice, da delate po enem vzorcu, ne? Ker tudi mogoče po, ne vem, po ure testa, po peti, šesti strani reševanja, ki bodo ravno te primeri, teh pretvorb med skladenskimi razmerji, kdaj komu to ni več jasno. Ne? Ljudje v praksi tudi zamešajo vzroko posledico. Ne? To so iz tistih par primerov iz pol se strinjali, da so bili težki, ampak so bili, verjemte mi, iz poklicne mature. Ne? Bomo z njimi še se srečali, ker sedaj v četrtem letniku bomo gremo ravno na to prvo izpitno polo, ne? Ki je seveda jezikovna. Tako so pač taki primeri. No. To je res tista najbolj kronska zadeva, kjer se pokombinira razumevanje teh različnih vrst skladenskih razmerij. Malo se mešajo podredja pa priredja, ne, in vse imajo neke zakonitosti. No. In tale vzročno posledično je res najtežje, ker ima, kot vidite, štiri faze, ne, od prve do četrte stopnje. In že tlele, Ana, znašivati, vse si se šije sama, če to da se nekomu zapreveriti, ne bo čisto jasno na koncu po četrti stopnji, kaj mogoče prav. Ker ti enako se sliš logično oboje. Ana zna šivati, zato si vse se šije sama, ali pa Ana si vse se šije sama, zato zna šivati. Jaz se s tem se naučila, razumite, zato je to, kdaj res treba iti na tak način. Ne? Da imamo tele ker, smo rekli, ta ker gre v saj in potem smo rekli, ne, zna šivati da na začetek in tole sem in je stvar res rešena s tem le zato. Dopustno pa protivno se pa dejansko lažje zadeve, ne, protivno razmerje je res najpomembnejše iz vseh teh naših priredi, mogoče še pomembnejše kot vezalno, ker se zmeri uporablja, dejansko pomeni enako kot dopustno razmerje, ne, samo da se more spet stvari nekako obrniti. Dobil sem enko, učil sem se, ne, čeprav sem se učil, sem dobil enko, ali pa učil sem se, vendar sem dobil enko. Tle pa mislim, da se ne bi zmotili.
Torej, čeprav damo, vidite, tukaj le bom mečkom pravilno označil, ne? Čeprav damo na začetek stavka in potem, kot vidite, lahko to dvoje, ker zaporedje ohranimo. Učil sem se, čeprav gre stran, ga pa nadomesti vendar. Tako je meni najlažje, no? Da začnem s čeprav. To je tale oblika, ne? Ker ti zaporedje potem ne enako kot tukaj le, edino, da se vmes urine semle, vendar, ali pa a, ali pa ampak, ali pa nekaj podobnega. Čeprav izpustimo in za vejco dodamo ampak, vendar, pa, ali pa nekaj podobnega. In taj primer iz pole o nekem tem nenavadnem vodnem športu. Kajtanje je nevaren šport, ta šport je vedno bolj priljubljen. Čeprav je kajtanje nevaren šport, je vedno bolj priljubljen. In čeprav smo rekli, gre stran in semle vmes dodamo tole, kajtanje je nevaren šport, vejca, ampak je vedno bolj priljubljeno ali pa priljubljen se vseeno, kako daste. Ne? Tako. No, za konec vam bom dal pa nekaj nalog, a ne, počasi se nam že čas izteka, upam, da še zdržite. So zdaj seveda krovna zadeva, ne, e strukture, ampak kot rečeno, no, tega je, glede na točke, bilo tega manj. A ne, bolj so mogoče pomembne vejce, ampak če vam grejo te e strukture, vam bodo šle, veste, tudi vejce. Torej, odvisni stavki, a ne, imajo taki, so taki majhni esi, največkrat je jih je dobro narediti iz take pisani esi. Velik S, ne, pa takle monumentalen z nekimi krepkimi zarezicami in tako naprej. Plus pomeni priredje, poševnici glede na kontekst, glede na zaporedje glavnega pa odvisnega stavka, je pač ali v levo ali pa v desno poševnico. Poševnica stoji tam, kjer bi v podredju, v običajnem zapisu bila vejica. To se je zelo dobro zapomniti, ne. Je pol še ta S polovic, kadar ga pač potrebujemo. Ponavadi je to, kadar je urinjen stavek. Ne? S tem, da seveda urinjen stavek je lahko urinjen v glavni stavek ali pa je urinjen v odvisni stavek. Mislim, da en primer nas ravno čaka na naslednji vaji. No? Se boste povedali, ali se lahko naslednji teden že kaj vidimo ali pa mogoče po počitnicah. Čisto tako na začetku maja, no? Ne boste pisali, ampak kakšen teden bo še minilo. Tako da bi res reče, danes smo imeli teorijo, šel še na prakso. Torej, to, kar je tale primer, ki ga je dobro poznati in smo ga imeli tudi v testu, tole je štiristavčna poved. Vem, da ne zgleda, kot da je vse priredje, ampak dejansko, če poznate vezniške besede, ne, če ste si jih pogledali, naučili, jih razumete, veste, da a pa za to pa in nimajo nič opravka z podredji, z omenimi odvisniki. Tudi se ne moramo po njih vprašati. Ne? Pri odvisnikih je res najboljša pokazatelj to, da imamo opravka z vprašalnicami. Ne? Ne vem, zakaj ni hotel jesti, ne? Ker je bolan, recimo. Ne? Tle pa nič od tega ne gre. Ne? Zato imamo opravka z priredji, prvi dve sta protivno, potem ta zato smo ravno prej rekli, ne? Je posledično, pa pa še vezalno. Torej, štiri stavki, štiristavčna poved, tri priredja. Prvo, med prvima dvema, ne da bi to mogli napisati, ne samo, če ga generaliziramo, bodimo popolni protivno priredje, drugi pa tretji posledično in pa tretji četrti vezalno. In to je S plus S plus S plus S. Tale zadeva, ne, je tisti fenomen v telih nivojskih zadevah, teli številke, ne da so nujne, samo po takem kontekstu pomagajo, pokažejo, ne, da je ta odvisnik druge stopnje, to je ta, ki ga bom zdaj označil z rumeno barvo, zato ker je odvisen od stavka, ki je že sam po sebi odvisni stavek. A ne? Torej, tole je S1. Da ga dolgo ne bomo mogli videti. A ne? To je sporočil. S2 je, ker se bo preselil v tujino, ne? Zato ker se navezuje na stavek, ki je že pred njim v podredju. Ne? Torej, S2 pomeni, da je odvisen od S1, oziroma bolje rečeno je v razmerju z S1. Ne? S1 je pa v razmerju z glavnim stavkom. Ne? Glavni stavek je pač sporočil je, karkoli že to pač pomeni. Tako. No, potem pa smo rekli, ne, še trojka pa štirka, ta primer je res tak dokaz za to, da je to
izjemno težko slediti, kjer je dobil dobro zaposlitev, je tretje stopnje, ker je pod S2, torej v razmerju z S2, in pa potem še, ki mu jo je zagotovil njegov daljni sorodnik, niti ni treba vsega počrtati, ne, to je pa S4. Kaj je zanimivo v tem, torej to so, kot le piše, v medsebojnem podrebnem odnosu, ne, ne smemo tega zaporedja zamenjati. Ne smemo nič dodati, nič obrniti, nič dati, recimo semle na neko levo stran, bi kdaj kdo mislil, ja, jaz bi pa tega dal kar semle, ne, pa je čisto v redu, ni, ne, to so med sabo v neki logičnem medsebojnem podredju in točno tako mora biti. Ne smemo niti enega izpustiti. Predstavljajte si ti, kakšna bi bila poved, če bi izpustil, ker se bo preselil v tujino. Bi se to bralo, sporočil je, da ga dolgo ne bomo mogli videti, kjer je dobil dobro zaposlitev. Ne, manjka bistven del informacije, recimo. Ne, tako. V nasprotju s telimi, kjer so pa vsi iste stopnje, ne, tle spet številke niso nujne in tukaj ne pomenijo tele številke zaupal ime, da se bo preselil v mesto, ne pomenijo stopen, ampak pomenijo samo, koliko je teh obljub, koliko je teh predmetnih odvisnikov. Tukaj pa lahko poljubno jih zamenjam med sabo, lahko tudi dva izpustim, dva še dodam zraven, pač toliko, kolikor je obljub, toliko je odvisnikov in tole je lažje. Tudi če bi bila ta poved še s petimi odvisniki naprej, je lažje, ker je stvar v enostavnejšem razmerju, kajti te odvisniki so med sabo v priredju, vidite, naštevamo, ne, ta vejca pomeni, nekaj obljubim, vejca obljubim še to, vejca obljubim še to, vejca obljubim še to, na mesto vejce je med zadnjima dvema in. To je ta in, ne? Tako kot bi rekel, kupil sem vodo, vejca, kruh, vejca, čaj in čokolado. Ne? Ta in je med zadnjima dvema enotama, da ni tam vejce. Čisto naštevalna vejca je ta, ne? Niti ni toliko skladenska. Tle, ne, lahko karkoli obrnem in lahko tudi kaj izpustim, dodam in bo poved pa še zmeraj logična, ker je veliko bolj enostavna, kajti te dejansko med sabo so v priredju, vsi so pa vezani na, nekaj se mi je porušilo, se riše, ja. Torej vsi se pa vežejo na glavni stavek, ki je tukaj na začetku zaupal ime. Ne. Potem je tole oblika, če se pogledate tole tristavčno poved, mečkom bolj odblizu, kjer je glavni stavek na sredini, ne, kaj bi bil glavni stavek, imam dežnik vedno seboj. Levo dopustni odvisnik, desno vzročni odvisnik. Čisto običajno tristavčno poved, ne, bega kjega to, da je treba dati tole poševnico v tako smer, tole poševnico pa v tako smer, edino tako je glavni stavek na vrhu. No, pa so pa te hlače, ki si jih kupila včeraj, ne, res poved, ki je ni treba znati, ker je preveč komplicirana, tole lahko izpustimo, ker je res pretežko, mislim, tudi smisla nima. Ne, pa zanimiva skladensko ta poved, že to, koliko stavkov je in kako so narejeni. Tale, ne, zadnja zadeva je pomembna zaradi tele vejce, če se spomnite, ne, o tem smo se pogovarjali zadnjo uro, preden smo pisali skladnjo drugi del. Tale plus, ki je tukajle, pomeni, da je v povezavi s prvim stavkom, torej to je tristavčna poved in sta v priredju, oddal sem reklamacijo in poklical na oddelek za pritožbe. Dejansko je tukaj vrinjen stavek, ki ni vrinjen v stavek, kjer bi mogel imeti neke polovičke, ampak je vrinjen v priredje. Ne? In ta vejca označuje to, da ne smem dati tega le plusa spodaj, semle, ampak ga moram dati na vrhu. In takih primerov je bilo nekaj, in to je povezano tudi z vejcami. Ne? Torej, če take zadeve najdete, bo stvar čisto nekako logična. Ne? Zdaj pa, da vidim, jaz bom kar ene vaje poskusil dati. Ne, tole bomo naslednjič pogledala. Ne? Tako. Predvsem s telimi stavčnimi členi, čakaj, tle ena zadnja naloga, ki bi lahko po moji da rešil, ki pa je že, a ne, tako. Recimo s celimi prilastki, a ne, lejte, veliko mi pomeni beseda prijatelja,
veliko mi pomeni prijateljeve besede. Tele naloge je dobro, da se jih malo lotite. Če bo to šlo, bodo šlo tudi bolj zakomplicirani večstavčne povedi. Polja pšenice, vidite, ne, ta stavčni člen spremenimo prilastek, ki je tukaj le desni prilastek pšenice, v pšenična polja. Dekle kodrasti hlast, to je zanimivo, da je to tudi prilastek, gre v kodrasto dekle. Pa čevlji za moške, moški čevlji, sok iz jabolk, jabolčni sok. Zanimivo je tole dekle kodrasti hlast, ker ko se ta pretvorba naredi, no, vidite, eni primeri so tudi mečkano nenavadni, mečkano težji, posebni, besedica lasker izpade, ne, kodrasto dekle. Spok hlast ni pomembno. Ne. Olje iz oljk pa, da bi tudi vsi rešili v oljčno olje, morda tudi olivno in tako naprej. Ne? Torej, nekaj takega naredite, pa bo stvar kar dobro izpeljana. Ne? Jaz bi zdaj res na tem mestu, torej, eno datoteko ali pa dve boste dobili, no, za vaje in bomo naslednjič pogledali rešitve. Tako, ne? Zdaj bom pa jaz končal s temle snemanjem.